In za jutri bo tudi njegova ekipa dovolj dobra. Ja, za jutri pa bo dobra. Dovolj dobra, da bojo seveda lahko slavili to res veličastno ali pa neverjetno zmago mladega Tadeja Pogačarja. Ekipa UAE-ja, ki ni prišla na dirko po Franciji, pripravljena za to, da zmaga tako veliko in tako pomembno dirko. Ekipa, ki si, kot mislijo mnogi, res ne zasluži tako velike zmage, pa vendarle, dejal sem, to sem želel povedati prej, že pred kakšnim tednom, da ne glede na to, da je takrat vodil Primož Roglič, Tadej Pogačar nikoli več ne bo v situaciji, ko bi lahko na tako lahak način dobil dirko po Franciji, in točno to se je zgodilo. Tri tedne nekako v ozadju skrit, potem pa pokazal svoj res izjemen in razkošen talent in danes v velikem slogu res neverjetno, z velikim zaostankom, na koncu pa z veliko prednostjo. In Tadej je priključil se ekipi Visme, tam je bil in spretno izkoristil in mogoče res, kot pravi Martin, na tako lahk način bo težko še, ne samo on, še kdo sploh zmagal Tour de France. Skratka, ne bi rad bil danes v rumenih barvah, ker se bojo spraševali, oni se bojo spraševali, kaj so naredili, mogoče, kjerkoli narobe, ampak po bitki je konec in Tadej je danes odpeljal res fenomenal, res neverjeten kronometer. Na Pokljuki sta bila še tako izenačena, zdaj pa Primožu 1.56, domoleno 1.21, to so neverjetne to so res neverjetne. In da vas samo malce popravim, namreč dejali ste ne v rumenem, seveda ne v rumeno-črnem, to je namreč dres Jumba Visme, ne pa v rumene bi bili seveda z velikim veseljem. Ne? Ja, seveda.